Да, danes bom posnel, kako se zgradi perpleksus iz ene same kocke. Zato bote rabili več stvari. Na tem naslovu boste našli tri zateke, Blender to Babylon, Checkpoints, to so številke za start and finish. Potem so pa start from box pripravljen, vsebuje žogo in kocko. To lahko zdownloadate iz teh linkov, če odgledali video, si ga lahko date na pauzo in si to naslov prepišete, shranite. Ko bote zdownloadali te tri datoteke, za gradnje bom rabil samo checkpoints pa start from box. Zaženemo to doteko. Morate imeti še ta program, ki se mu reče Blender. Zdownloadate ga lahko na tem naslovu. Torej na naslovu Blender org download. Downloadate z klikom na ta gumb. Priključljivo je VD2979. Bote imeli ta program. Bote lahko odprli to datoteko Start from Box, to je template. Pripravljena žogica in kocka. To je za zgradnjo perpleksusa. Bomo uporabljali to kocko. Bomo copy-pastali, torej bomo več kock naredili in bomo zložili skupaj. Prvi postopek je tako, da če kliknemo na žogico, jo prelahko premaknemo z tipko M, potem pa številko 2, da smo jo prestavili na ta drugi panel. Zdaj bom pač skril tukaj sem na ta drugi panel. Zdaj gremo na prvi panel, z desno miškim tipko kliknemo na kocko. Zdaj smo v načinu objekt način, uporabljali bomo še edit način, torej urejevalni način. Kliknil bom object mode, wrap, z scrollom lahko scrollam not ven. Po kliku, ko je označena, je rumeno obrobljeno. Torej, zdaj imam označeno, lahko jo označimo tudi tukaj, rečemo cube, pa je označena. Z tipko Ctrl-C, potem pa Ctrl-V, naredimo kopijo te kocke. Premak, potem rečemo z tipko G. G, torej imamo X os je rdeča, Epsilon os je zelena, Z os je modra. Torej, če rečemo GX, bomo po X osi premikali z miško kocko. Če kliknemo Escape, gremo nazaj. Če kliknemo GY, premikamo po Y osi. Če kliknemo sedaj Escape, ko se prekinem to, kar sem hotel premakniti. Potem, če kliknemo na zeleno, tudi oziroma, če rečemo GZ, gremo po Z osi, bomo premaknili kocko po Z osi. Torej, začel bom, rekom recimo GY, jo premaknemo blizu tega roba in potem kliknemo tipko Ctrl. Tako se tap, držimo Ctrl in potem kliknemo z desno miškino tipko. Tako smo to kocko, ki smo jo premaknili po silno osi, zlepli skupaj z prejšnjo kocko. In tako nadaljujemo. Ta osnovna kocka v začetku in vse kocke, ki jih bomo kopirali vpes, če kliknemo tabulator tipko, to je nad CAPS log tipko, če kliknemo na tabulator, gremo v edit način, to spodi kaže edit način. Če še enkrat kliknemo tab, gremo nazaj na objekt način. Torej, med objektnim in edit načinom preklapljamo z tabulator tipko. Potem imamo tukaj tri možnosti, ali bomo
ali bomo urejali točko v prostore, ali bomo urejali ta edge, pač črtico, ali pa ploščino. Torej, jaz bom uporabil samo, se reče, face. Torej, to je face. To je face, če kliknem z desno miško, to je face. Če kliknem med escape, ok, nič ne. Torej, če hočemo iti nazaj v objektni način, torej najprej bomo delali z objektnim načinom, zato bom kliknil tukaj objektni način. Torej, v objektnem načinu bom kopiral, Ctrl-C, Ctrl-V, kopiral nove kocke in bom skupaj lepil z ostalimi. Torej, pač, ko se stavljamo, se sami zamislimo, kakšen perpleksus bomo pač delali. Jaz bom probal zaradi časa narediti manjši perpleksus, zaradi časa snemanja. Ctrl-V, G, silon. Vemo z miško sem blizu roba, kliknemo Ctrl, držimo, pa kliknemo desni mič, ki je na tipko. Ok, Ctrl označimo z desno miškino tipko to kocko, Ctrl-C, Ctrl-V, G, Y, vemo spet sem, pa kliknemo Ctrl, pa desni miškino, ne prilepne. Za desno miškino tipko označimo to kocko, rečemo Ctrl-C, Ctrl-V, potem rečemo G, Z, torej pozevo se bom šel gor, jo takle premaknemo blizu prejšnje kocke in kliknemo tipko Ctrl, potem pa desno miškino tipko za prijetlo. Torej, skrovamo. Če kliknemo z desno miškino tipko in drugo kocko z desno miškino tipko, recimo, da hočemo na pač tem območju fokusirati kamero, je tipka na blizu nič, številke nič, tukaj pri Entru, del tipka je tista, ki nas fokusira. Recimo, če bi hoteli fokus... Dobro, zdaj bo, da bom kompliciral, da na začetku, ampak bom samo perpleksus sestavil iz kock. Torej, Ctrl-C, Ctrl-V, G, Z. Gremo gor, blizu, samo Ctrl, pa desno miški na tipku, da se naprej lepi. Gremo Ctrl-C, Ctrl-V, G, Z. Gremo gor, Ctrl pritisnemo, desno miški na tipku prelepimo. Potem Ctrl-C, Ctrl-V, G, prej po rdeče je X, G, X. Gremo blizu, sistemo Ctrl, držimo desno miškino tipko. Z desno miškino spetajamo, da je rumena. Ctrl-C, Ctrl-V, G, X. Premaknemo naprej Ctrl, pa desno miškino tipko. Spet prelepimo. Označim z desno miškino tipko, Ctrl-C, Ctrl-V, G, X. Premaknemo blizu, pritisnemo Ctrl tipko in desno miškino tipko. Spet označim Ctrl-C, V, bom rekel G, po Z osi. Bomo modri. Gremo dol, blizu, pritisnemo Ctrl tipko, držimo desno miškino tipko. Spet bom označil Ctrl-C, V, tipka G, tipka Z, premaknemo dole, na tipko Ctrl na levi strani, potem pa leva miškina tipka in je prelepljena. Še enkrat označil za desno miškino tipko, spet Ctrl-C, Ctrl-V, G, Z, gremo dol blizu, pritisnem to po Ctrl, potem na desno miškino tipko. Ok, spet sem označil. Če kliknem z srednjo miškino tipko in potegnem miško v horizontalno levo ali desno, potem rotiramo okrog. Držimo srednjo miško tipko, pa samo horizontalno levo, desno, vlečemo miško. Ne? Ok, potem označimo to kocko, naprej bom kopiral C, Ctrl-V, G,
G, X. Control. Tipka. Tisto srednjo tipko na miški in vlečem proti desni strani kamera, pa gre kontrol levo. Desno miškino tipko označimo kot, ko hočemo kopirati kontrol C, kontrol V, da bom rekel od G, epsilon je X, Y, Z. Epsilon je zelena, epsilon G, epsilon, da maknemo ven, blizo, pristimo kontrol, desno miškino tipko. Zopet, kontrol C, kontrol V, G, epsilon, X, imamo blizu. Evo. Torej, zdaj bomo lahko šli z, recimo z žogico gor, dol, aha, do samo do sem, torej moramo še označim to kocko, kontrol C, kontrol V, G, epsilon, blizu, kontrol, desno miškino tipko, spet označam desno miškino tipko, kontrol C, V, G, po X-o. Vemo sem, blizu, kontrol, držimo, kontrol, spos, dokaj ravno klikamo miškino tipko na levi strani. Torej, zdaj bomo lahko šli z žogico, recimo tukaj gor, levo, dol, pa okrog, ne. Torej, lahko bomo šli žogico tudi tu gori, tu doli, pa po toti stranici, ali pa okrog in gore pa gore. Recimo, da gremo okrog gori, pa nadaljujem recimo od tukaj, te kocke. Rečemo Ctrl C, Ctrl V, G, epsilon, pignemo ven, z desno miskino tipko zopet označen, kontrol C, V, G, I, X. Tu pač lahko rečemo I, označimo, rečemo G, X, Y, Z, X. Ok, gremo sem. Spet označim to, da je rumena, kontrol C, V, G, X. Gremo blizu, kontrol. Ok, značemo Ctrl C, V, G, Z, gremo blizu, Ctrl tipa, D, levo miškino tipa, Ctrl C, da označimo desno miškino tipko, Ctrl C, V, G, Z, gremo blizu, mislim, Ctrl držimo, levo miškino tipko, spostavljamo se do zlepe, nadaljamo isto. Dešno miškino tipko, Ctrl C, Ctrl V, G, Z, gremo gor, blizu, izberemo, ko tisnemo Ctrl, držimo, levo miškino tipko, desno, začemo Ctrl C, V, G, X, gremo blizu, tisnemo in držimo Ctrl tipko, dokaj na, pritisnemo levo miško tipko, torej zdaj smo miško šli tu gori. Torej, jaz bomo opet na to stranico, recimo. Naredimo tako, da zberem toto, onda C, V, G, X, Y, gremo ven, blizu kontrol. Spet izberem kontrol C, V, G, Y, blizu držim kontrol, tipko, levniško tipko. Rečem G, Z, gremo dolje, blizu roba, gremo kontrol, tipko, da snapa, prilepi, leva miškina tipka. Kadarkoli rotiramo, mislimo srednjo miškino tipko, rotiramo levo, desno, ali gor, dol, torej levo, desno, gor, dol, dogibate se diagonalno. Ok. Zberem, da je rumeno značeno, rečem Ctrl C, V, G, X, o X je osi sem, ok?
zdaj bi rad res, da bi prišel tu z žogi, da skočil to še vsem in bi rad na to, da se tradica prišel. Torej bom probal še eno, Ctrl C, V, G, X. Blizu, Ctrl držimo, leva miške na tipko. Berem, Ctrl C, V, G, Epsilon. Imamo blizu, stisnemo Ctrl tipko in držimo, leva miške na tipko. Torej, zdaj bomo žogici lahko recimo tu port, dol, tu krog, on skoče dol, skočil dol, bom šel potem robo do nekakšne številke, bom šel nazaj, bom skočil dol, bom šel do F7. Značim to tega, Ctrl C, V, G, X. Imam blizu kontrol, držimo, levo miški na tipko. Zdaj lahko rečemo G, Z. Imamo gore, blizu roba, kontrol tipko. Levo miški na tipko, torej bomo šli gori, bomo lahko od miško z žogico skočili tu na to kocko. Potem pa recimo gremo s to točko kondo C, V, G, Epsilon. Vajmo od miško blizu roba, kontrol, levo miški na tipko. C, V, G, Epsilon, recimo, ven, Ctrl tipka, potem leva miška na tipko. Spet označim z desno miške na tipko, rečemo Ctrl C, V, G, X. Rečemo, kot so si sem, blizu, stisni Ctrl tipko, drži leva miška na tipko. Izberem spet desno, desno miške na tipko, da je romeno, značem Ctrl C, V, G, X. Držimo, stisnemo Ctrl, da je prilepi in levo miške na tipko, da potrdimo to. Desno miške na tipko označimo, na stredno potko bomo kje kopirali, rečemo Ctrl C, Ctrl V, G, G, X, Y. Gremo recimo sem, pa kontrol, pa levo miške na tipko potrdimo. Torej, žogico bomo skočili sem, pa bomo mogli to krok iti, recimo to da ene točke, da bomo mogli skočiti dole, recimo. Pa recimo, da začnemo tu in tudi končamo tu. Še imamo eno kocko, pa dve, bomo še skupiramo kontrol C, V, G, Epsilon. Blizu, drži kontrol, levo miški na tipko, še enkrat označimo z desno miški na tipko, pa kocko, rečemo kontrol C, V, G, tik, Epsilon. Držimo kontrol, levo miški na tipko. Kontrol C, V, G, Z, imamo gori. Kontrole prelepimo, leva miški na tipko, Ctrl C, označimo tudi miški na tipko, spet Ctrl C, V, G, Z, imamo gori, klikamo Ctrl tipko, da prelepimo, pa desno miški, ne, gor, blizu, Ctrl držimo, pa se spimo, ok, zdaj pa recimo, označimo, pa ćemo Ctrl C, ne, C, V, G, Epsilon, no sem. Pa še nekaj označim, da ćemo kondo C, V, G, Z, pardon. Če se zmotimo, samo rečem, če je zeleno, dobimo slučajno zeleno, rečemo Ctrl Z, torej v objekt mod ima svoj Ctrl C, pa Ctrl C je nazaj, naprej pa Ctrl Z je nazaj, Ctrl Z, aha, Ctrl Z je ena tip nazaj, Ctrl Shift Z je pa naprej, torej, če se nek zmotimo, recimo Ctrl Z, naprej, če
nazaj za en korak, če hočemo za en korak naprej, moramo Ctrl Shift držati, pa zdaj to kocko zbrisal, da bom rekel, zdaj ko je značeno rameno, rečemo za tipko X, pa deli, pa delitamo. Okay. Recimo, da imamo to perpleksus sestavljen, labirint sestavljen. Naslednji korak je, da označimo vse kocke in jih združimo v eno. Torej, to naredimo tako, da stisnemo tipko A na tipkovnici. Pač, ko bodo imeli vse oranžno, bodo za A označili vse, potem pa Ctrl pa J tipka z joina. J je join, torej sve smo joinali. Če kliknemo del tipko blizu številke nič na tipkovnici, nas bo fokusiralo v center. Na tej desni strani bomo ta joinanje perpleksus preimenovali v P, A, T, K. P z veliko, A, T, V mora z malo. Žogica se bo, mora imenovati sfer, perpleksus mora pet. Zdaj pa je naslednji korak, da potegnemo robove. Da potegnemo ven robove. Mi se še zajebal. Ne vem, če imam mes tukaj, nijem, ne. To mi star točke nijem. Gremo Ctrl Z, si šel en korak nazaj, da greš več korakov nazaj, več korakov naprej, za Ctrl Shift Z. Z Ctrl Z sem zopet unjoinene dobil, ker sem pozabil to potegnil kocko, eno više. Torej značimo Ctrl C, V, G, Z, gor. Lahko pa tudi na začetku označimo konsko, pa rečemo Ctrl C. Hvala, najbolj priporočam, da tudi start front, pa si ga lahko downloadite preko onega linka, pa si ga shranite nekam, da ne shranjujemo to tukaj, ampak rečemo v začetku, ko imamo samo kocko pa žogico, rečemo shrani kot, save as, rečemo build, torej zgrajeno, tukaj blender, pa shranimo. Ok, imamo na koncu kot shran, se stavili ga v objektnem načinu, za tipko A na tipkovnici označite vse kocke, Ctrl držimo, pa J joinamo. To bomo preimenovali v P, A, T, H. Zdaj pa ali kliknemo tu miško Edit Mode, pa bomo delali z, piše Face Selected spodaj, ne? Torej z Facei bomo delali, z Facei, torej potegnili bomo robove. Zdaj pa tak, recimo da bo žogica bila tukaj. Tukaj bo start točka, tu gori bo pa finish točka. Torej z desno miško tipko, desno miško tipko, ko kliknemo na Face označi. Ok, tole bomo ta rob, pa ta rob, torej kliknemo rob, držimo shift, pa kliknemo drugi rob. Zdaj bomo potegnili ven robe in samo po eni površini, po eni ploski lahko najprej, ne moramo, če tako ploska, ko gre gore, ne moramo ekstrudati ven, hkrati z temi, te so po epsilon osi, se se vidi po zeleni puščici, rečemo E, tipko E na nič, E na telefonci, rečemo nič, pika, tri. Tu spodi piše, da smo vnesli not. Tu spodi, čist spodi levo, piše nič cela tri. Da smo vnesli nič cela tri. Enter, potrdimo. S tem korak, po drugo površini. Torej, zberemo to face,
drugi face, treki face, četvrti face, sve face izgledamo na, samo na, na te ploske, ono, izbabirali. Držimo shift, samo poklikamo te face, kak imamo, spustimo se skup miško, napišemo konci nič, pika 3. Strut nič pika 3, torej pa E nič cela 3, nič pika 3, nič cela 3 smo ven potegnili, nadaljujemo, izberemo robove po tej površini. Držimo shift in se poklikamo vse te robove. Zdaj pa, če hočem recimo se fokusirati, to je tipka nič, tipka del zraven številke nič, je zelo pomembna, ker nas bo fokusirala, če se zgubimo v to moče, v katerem imamo označene stvari v edit modu. Torej, kliknemo editko nič pk3, ekstrudamo. Recimo, če se hočemo fokusirati, če hočemo kamero, ki gleda, da ta, kako se fokusirati sem, izberemo ta rob, kliknemo tipko del in nas fokusira točno to močje. Če se zgubimo, lahko pač kliknemo neko močje in tipko del nas fokusira tukaj sem. Zdaj pa bomo naprej delali, nam bo naprej delali robove. Ok. Strut, e-tipka, nič pika, 3. Zopet druge robove zberemo z desno miškino tipko, držimo shift, pa z desno miškino tipko poklikamo tele robove, samo te, do te površine. Rečemo, spustimo skup, rečemo tipko e na tipkovnici, nič pika, 3, enter. In potem zopet gradimo dalje robove. Recimo tele robove, torej desno miškino tipko izberemo ta rob, kliknemo shift, držimo, skozi držimo, pa poklikamo vse tele robove z desno miškino tipko, poklikamo te robove. Rečemo tipko, spustimo tab, spustimo shift pa miško, kliknemo E, pa nič, pika, 3, da smo potegnili ven, nič, že eno zajebo. Torej, če se zajebo, Ctrl Z, vse, zaj, oziroma vse smo prav, Ctrl Shift Z, gremo naprej, kaj sem delal, pa O, kliknemo shift, držimo shift, pa z desno miškino od označimo tale rob. Rečemo tudi nič pika 3, en. Torej, z žogo bomo skočili dol, bomo odskočili sem. Zdaj pa moramo narediti robove še, recimo, da bomo za tole moče robove naredili. Klikamo tale dve, recimo. Kliknemo tipko del, da nas fokusira tukaj sem. Kliknemo na prvi rob, držimo shift, pa poklikamo še druge robove. Samo tukaj, na tej površini, to ne smemo ohrati. Bomo potem E, nič pika 3, enter. Da, po tej površini, kliknemo z desno miško, držimo shift, poklikamo še druge robove. Tega ne smemo, ko imamo to skočiti miško, tega pa tega, rečemo, pustimo do konca miško, pa rečemo, ekstrud nič pika 3, ekstrud nič cela 3. Zdaj pa bom naredil robove še, što je domišljiva, kako se domišljiš, desno miškino tipko, kliknemo rob, imamo samo po tej površini, potem je robove prvi,
torej, zdaj smo išli na dnevno, klikamo rob, držimo shift, pa poklikamo vse robove. In želimo en potem, da ni cela 3, pa si pom. Tele, potegno en. Bom rekel, spustimo miško in tako, da rečemo tipa E, nič cela 3, a nič cela 3. Zdaj pa bom jaz ta dva roba, pa ta dva roba bom ekstrudal, bom večjo steno naredil, bom rekel ekstrud 1. Torej, da žogo moramo čiti preko robova. Ok, potem pa bom šel tukaj, torej desni miškin. Odklikamo ta rob, držimo shift, poklikamo robove in želimo... In želimo... ...strudat. Odkliknemo tipko del, da nas fokusira bolj blizo. Pa skrul miška. Vidimo zdaj, če bomo to mogoče mogli skočiti dol. Recimo, da lahko skočimo dol. Ali pa, da ne smemo skakati, pa moramo iti nas po nazaj po poti, tam, ki smo prišli. Majem en postel, da lahko skočimo dol. Potem pa kliknemo... Držimo shift, poklikamo še druge robove. Želimo in potem pa rečemo... Pustimo vse skupaj, pa rečemo tipa E, nič, pika 3. Torej, še en Ctrl Z, pa Ctrl Shift Z, torej nazaj naprej, če se kaj zmotimo, edit mode ima svoj Ctrl Z, Ctrl Shift Z, edit mode ima svojega, object mode ima svojega in edit mode ima svojega. Dva različna Ctrl Z, korak nazaj, korak naprej, če se kaj zmotimo. Ok, da pa še bomo z resno miškino tipko, pa držiš shift, poklikal še tele 3 robove, pa bom rekel na konci tipko E, ekstrudaj, torej potegne ven, za nič pika 3 robove. Tako, mislim, da to, da pa še bomo klikal še dalje dva robo, 4. Vam rekel je, tipka E, skrudaj, da nič pika 3 ven. Kliknemo miško, kliknemo po horizontalni lini, čisto malo proti desno. Zdaj bomo v tem moče še roboja, torej jaz bom z desno miškino tipko označil ta dva fejca za shift, torej da držimo shift. Gledam roko, bom klikno tipko del na pozdravljen entra, tipko del, torej da me fokusira kamera sem, zdaj bom bo potegno robove tu en, kliknemo z desno miško prvi, ga držimo shift, pa druga, več, spustimo se skupaj, tako, ej, ekstrudamo, nič cela 3, za nič cela 3, en, gledam pa roboja postavo še tukaj, tukaj bom, desno miškino tipko prvega, držimo shift, pa izdajemo ta, rečemo, ne smemo delati tega, da bi drugo plošo, bi zdaj rekel, strute ena, to ne smemo delati. Torej, vedno po eni površini, ali po Z-jo, ali po Y-jo, ne površini, ali po X-o, če bi bilo tako. Torej, desno miškino tipko kliknemo rob. Prvi, držimo shift, držimo, te imamo, rečemo extrude, imamo da nič pika 3, enter. Zdajemo, držimo z desno miškino tipko, držimo shift, držimo, zdajemo še ta dva robova, pa spustimo, držimo shift, miško pa damo, pa rečemo tipka E, extrude, da nič pika 3, enter. Bomo pa rekli, zdaj imamo postavljen padlet, so smo vedno
kliknemo na blato, recimo, kliknemo, rečemo shrani. Ok, zdaj pa gremo zopet nazaj na edit mode, zdaj pa bom nastavil točke. Torej, tole bomo rekli, da je start, potem bom označil tale face, pa bom rekel Ctrl S, pa izberemo kurzor bom postavil na to, kar smo izbrali. Torej, kurzor je tak, pritisnemo tipko del, da se približamo, da fokusiramo, malo ven, scroll. Tale znak, tale krogec, ki je rdečo, belo črpen, temu se reče kurzor. In zdaj smo izbrali tale faces in smo rekli, naj kurzor postavi z Ctrl S, naj kurzor postavi v center izbranega, torej center izbranega, v tale faces je pač to center. Zdaj pa, ker imamo kurzor že postavljen, kliknemo tab, da gremo v objekt, ne način, kliknemo tipko A, da odoznačimo, potem gremo tukaj, ko smo zdaj navodali iz tistega linka, izberemo checkpoints. To so pripravljeni pointi za postaviti na Perplexus. Pa s desno miselno tipko izberemo Start. Rečemo Ctrl C, Ctrl V, gremo z Alt pa Tab v ta drugi blender, kjer imamo Perplexus. Tukaj rečemo Ctrl V, torej da smo prilepili, to se vidi, da smo prilepili. Potem rečemo pa Shift S, pa Selection to Cursor, torej ta izbran start bomo odmahnili v center kurzora. Zdaj ga bomo, kliknemo na modro puščico in ga potegnemo malo ven, pa rečemo R, na konci je Rotate, zdaj res je, Rotate po, kjer je osi, po Z osi, rotirali bomo po Z osi za 90 stopin. Enter, pa smo start optirali. Ok, imamo prvi start. Zdaj pa bomo dali točko 1. Znači jaz jo bom, kliknemo v Perplexus, rečemo tab, tipka, da gremo v edit mode, ali pa z miško tu izvajamo v edit mode. Kliknemo srednjo miško, njeno tipko, potegnemo horizontalno proti desno. Pa bom dal številko 1, a tukaj sem, torej bom dal ta faces, pa rečemo Shift S, kurzor selected, bomo ne kurzor selected. Smo ga predstavili sem. Potem za Alt-Tab gremo, izberemo zdajšnjo miško na tipko številko 1, Ctrl-C, V, gremo nazaj, Ctrl-Tab. Z tab moramo iti v objektni način, pa A odoznačiti, pa da ni rumeno označen, pa Ctrl-V, pa smo enko prekopirali. Tudi če se najavi, lahko izberemo tukaj, z desno. Zelo miško na tipko. Pa rečemo Shift S, pa Selection to Cursor. Torej enko, ki smo jim odbrali, bomo promaknili v kurzor. Lahko tipnemo tipko del, se fokusiramo na enko, malo z scroll gremo ven. Potegnemo enko, kliknemo z levo, tipnemo z pač modro puščico, potegnemo gor. Tako da je celi beli obrob, ko pomikamo enke, da je viden, tudi spodje. Ok, to je to. Imamo enko. Torej, do enke bomo morali, potem bomo morali recimo do dvojke. Izberemo pet, v objektnem načinu, tukaj ko mi miško kaže.
imamo rumen označen 5, potem rečemo tabulator, ali pa tu izberemo edit mode, izberemo pač desno mišljeno tabulator in zopet isti postopek, rečemo shift S, kurzor to selector, torej smo kurzor pomaknili v, koncentrirali v ta spaces tabulator, ali pač imamo objektni način, mode, object mode, znači imamo rečemo A, tipka A je, da se izberi, a pa od izberi, ne. Ali pa tudi tu rečemo izberi, ne. To je objektnem načinu, moramo biti, mi zdaj bomo pa od označiti, recimo, se, ta, odgrijemo v drugo, pa imamo točko 2, zdaj smo miški, imamo tipko izberem Ctrl-C, rečemo kopiraj, gremo nazaj, Ctrl-V, prilepimo, tukaj lahko vidimo, da je točka 2, torej na tem panelu, da je označena, je ranjena označena, če ni, če je enka, pač z levo miško, tipko to označeno, gremo z miško no, v to območje, rečemo Shift-S, Selection, tako da, torej točka T2 je Selection, bomo dali v kurzor. Kliknemo del tipa, da nas fokusira malo, zoomiramo, kliknemo srednjo miško tipo, malo rotiramo. Rečemo recimo, ker je zdaj velika označena, vidimo rumeno, rečemo R tipo, ne? Rotate po X osi za 90 stopinj. Ok, Enter. Kliknemo zeleno puščico, potegnemo ven. Rečemo rotate po Y, torej po zelenem puščici za 90 stopinj, Enter. Zdaj center, kako miško rotiramo, če kliknemo srednji miškin tip levo, desno, gor, dol, okrog tega centra, narodnega, ki je pač dvojka, znana. Torej, malo pogledamo, torej bi treba še zrotirati. Rečemo rotate po Y osi za 180. Tak, če se žogica pripelja proti dvojki, je pravilno obrjena dvojka, da ni kontra obrjena dvojka. Okay. To je dvojka, potem imamo... Recimo, da vam trojko tule sem, torej izberemo ta objekt, to je 5, da je rumeno značen, kliknemo tip pod tab, ali pa tu izberemo edit mode, izberemo ta face, s katerega želimo, rečemo Ctrl S, kurzor to selected, imamo kurzor to sem, tipka tab, gremo objekt, kliknemo tipko A, odselectamo, gremo drugam, da izberemo štirko 3, Ctrl C, gremo nazaj, Ctrl V, trojka je izbrana, rečemo Shift S, selection to kurzor, evo znamo trojko, kliknemo tipko del, da nas fokusira, vse malo odskrolamo ven, kliknemo zeleni, zeleno puščico, potegnemo trojko ven, zdaj bomo rotirali po X osi, torej pa reče, rečemo RX 90. Tukaj moram paziti, če si jih ne nam lahko predstavi. Tale mora biti obvezno. Median point. To se mi je predstavil, jaz nekaj tipno. Lane pa tale rotacijski pivot point mora biti median. Prav rotira R, X, 90, ok? Lahko še kliknemo zeleno, tako zdaj miškino tipamo malo, damo noto blizu, ok? Torej, to je tipa 3, imamo enko, dvojko, trojko, zdaj bom pa postavil štirko, torej bomo mogli iti nazaj, skočiti dol, iti gor, skočiti dol, pa bomo mogli iti tule, recimo, po trojko, Ctrl Z, torej, rečemo edit mode,
izberemo ta faces, Ctrl-Shift pa S. A ja moram prvo skopirati. Ne. Shift S, prvo moramo kurzor. Kurzor, to se lahko kurzor sem postaviti. Vemo tab. Zato tipka A, torej bek način, pa odoznačili smo se za tipka A. Gremo drugam, torej imam na tem topičko 4, izberem tisto mišljenje, rečem Ctrl-C, gremo nazaj. Ctrl-V, prilepamo sem, rečemo Ctrl-S, sredstvim tu kurzor, štipko mi je postavil sem, kliknemo lahko to del tipko blizu ničke, pri Enteru, da nas fokusira, pogledamo, kliknemo modro puščico, potegnemo en štipko, rotate, R, Z, 180. Mislim, da je štirka tako pravilno postavljena. Ok? Torej, ta prefiksa se vam do štirke mogo pri... Torej, mislim, da sem zdaj zadovoljen. Sicer lahko bi še zakompliciral, ali bi to robnik... Lahko bi tudi robnike, potem, če se zmotim, recimo izberemo objek, rečemo edit mode, pa lahko izberemo te robnike, pa kliknemo del tipko blizu entra, da nas fokusira sem. Pa rečemo X, lahko rečemo X, da izbrišemo, pa lahko rečemo, kaj bomo brisali, torej faces bomo brisali, pa še ta faces, X, faces, X, faces, še ta je, X faces. Lahko recimo rečem, da bom z piksli nazaj, torej 1, 2, 3, 4 faces pač. Vedno izvedete ne več. Torej to, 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 pa malo scrollamo in pa rečemo del, zelo entra, tole, torej 1, 2, 3, 4. To ti ga moramo ti dati, 1, 2, 3, 4, pa rečemo F, pa smo faces naredili. Pa gremo iz točkenega načina, tukaj, kaj miško kaže, v faces način. Pa bom še naredil, recimo, tule dva robova, bom izbral prvega. Držim shift, izberem še drugega, klikam tipko E, eksplutni cela 3, potegnemo ven, kliknemo še ta rob, pa držimo shift, pa ta dva rob, rečemo, ne, tega ne bomo, ker bomo predskočili dol, rečemo ekstrut, E, tipko E, ni cela 3, potegnemo ven, pa bom rekel, da bom tu sem dal še točko 5, potegnem Ctrl S, kurzor, ki se rekel, da imamo kurzor, ta očrt, rdečo beli. Tukaj sem, grem v objektni način, klikam A, odselektam vse. Grem sem petka, save. Ctrl V, selectem dobore, zdaj bo petko sem dalo. Rotiramo po X, 90. Pa dajmo, ok. Torej, to je petka, ok, petka, pol bo pa šest, zdaj pa še imamo finish točko, bom pa dal, tule sem, objektno Ctrl-Z, izberemo, pa del tipko, da fokusiramo to območje. Torej, zdaj pa tak, zdaj pa rečemo Ctrl-S, kurzor to selected, imamo kurzor tukaj, ne veš tam pri petki. Izberemo finish, desno miškino tipko, onda C, gremo nazaj, prilepimo Ctrl-V, imamo finish tule izbran, rečemo Ctrl-S, pa selectim to kurzor, imamo finish, malo potegnemo ven, R, Z, R, po Z, da 90 stopin, R, po Z, 180 stopin. To bo finish naš. Zdaj še pa moramo žogice sem dati.
reje bom dal med tega dvema, recimo, no tako, a bom tipo del, da nam je fokusira tukaj sem, pa bom rekel Shift S, kurzor, to se recite, evo, imamo kurzor, da je četko na rdeče bele, gremo, ne, tukaj, torej imam kontrol, torej rečemo, vehni način gremo, selektamo vse z A tipko, gremo na tole spodi, glej miško, tole spodi imamo drugi panel, izberemo to, rečemo M, muvaj v layer 1, to je layer, no? To je en layer, drugi layer, tretji layer, 1, 2, 3, 4, 5 layerov, lahko do 5 layerov. No, najma, gremo na prvi layer, to imamo en, zdaj pa je že označen na žogice, rečemo Shift S, Celestion to kurzer, torej daj mi žogice na kurzer. Pa bom potegnil malo ven, ok, pa shranimo, save. Konec prvega dela, drugi del bom usnel posebej, ok? Se vidimo v drugem delu.